Z nami je Anže Kopitar, najboljši slovenski hokejist, član LA Kingsov, ki so še drugič v treh sezonah osvojili Stanleyjev pokal. Anže, dobrodošli. Živjo. Kako je bilo, torej, ko ste v nedeljo spet razveselili mnoge slovenske hokejske navdušence, ko ste pripeljali Stanleyja? Je bilo kaj drugače kot pred dvema letoma? Ne, mislim, da ni bilo nič dosti drugače. Mislim, da navdušenje je bilo veliko. Mislim, da hala pod Mežaklo je bila kar polna oziroma nad pričakovanji, tako da je bil zelo lep odziv. In jaz sem se imel pa tudi zelo lepo, no, ker že nekaj časa nisem bil v Podmežaklo, tako da je bil lep občutek tudi zame. Ni bilo veselje nič manjše kot dve leti nazaj, torej. Stari ste komaj 26 let, pa ste osvojili že dva Stanleyja. Živite v Los Angelesu v družbi velikih zvezdnikov, tudi sami se družite s številnimi slavnimi športniki. Bi lahko rekli, da tudi vaše življenje kaj hollywoodsko? Ne, mislim, da ne. Mislim, da profesionalni športniki nimamo prav preveč časa živeti po hollywoodsko, no. Zdaj, kdaj me pot zanese tja, ampak mislim, da kaj drastičnega pa ni. No, prav, ampak s Kobejem Bryantom, Davidom Beckhamom se ne družimo prav vsi. Kakšni so ti fanti? So tudi tako skromni kot vi? Ja, zdaj s Kobejem so se neparkrat samo malo pozdravili, no, tako da njega ne poznam prav preveč, ampak David je pa čist preprost človek. Normalno je tudi on krval pod kožo, tako da neparkrat, ko so se dobila, sva imela tak prijeten pogovor, pa čist normalno, nič posebenega. No, mi dojemamo, da je vaše življenje v Los Angelesu idealno. Torej, da trenirate, zmagujete, prejemate visoko plačilo za to. Na koncu sezone seveda osvojite Stanleyja, pa verjetno ni vse tako rožnato. Verjamem, da tu zadaj stojijo velike obveznosti, ogromno odrekanja, treningov. Kakšen je torej vaš, recimo, tipičen delovni dan? Ja, no, delovni dan je pač zjutraj trening, poleti trening nekje 3 do 4 ure. Pol popoldne še mogoče kakšna aktivnost s prijatelji, kakšen nogomet ali pa košarka ali pa konec koncev tudi golf, da se malo sprehodam. Drugač pa dopusta ni prav preveč. Leto sem imel še to srečo, da sem bil lahko 5 dni čisto odklopljen na morju, tako da to je bil en privilegij letos, ampak drugač pa odrekanje res kar nekaj, ampak če bi lahko še enkrat zbiral, bi se za še enkrat isto odločil. Predvsej naporno, torej, no, že poglejva, kaj si misli vaš oče, Matjaž Kopitar, selektor naše hokejske reprezentance. Kdo je najbolj zaslužen za Anžetov uspeh? Velikokrat govorijo o tem, ne, koliko sem jaz vplival na to, pa zapostavljajo mamo, ampak jaz mislim, da je mogoče ona celo več naredila kot jaz. Slišali smo torej, da je tudi mama zaslužna za vaš uspeh. Kako vam torej ona pomaga v LA-ju? Vas kaj razvaja, vam skuha kakšno slovensko tipično jed? Ja, skuhata kar velikrat. Z ženo si nekako razdelita urnik, tako da kuhata ali pa si ena drugi pomagata. No, tako da to je super. Drugače je bila pa mama zadolžena za prevoz v mlajših letih in smo jo nekako kar klicali, da je bila taksi služba, tako da veliko se je tudi ona odrekala vsemu skupaj in za oba in za me in za Gašparja, tako da je naredila vse za naje. Še to mi povejte, Anže, ste zdaj tukaj na dopustu in odhajate domov v Ameriko ali je še vedno obratno in še vedno tu vaš dom? Kako je ne, tukaj je še zmeraj moj dom, sicer zelo nakratko, ampak Slovenija še zmeraj moj dom. Ostaja Hrušica, vaš dom. Torej, najlepša hvala za vaš obisk v studiju. Tudi v naslednji sezoni vam želim seveda veliko uspeha. Najlepša hvala.